Po drugi svetovni vojni je zaradi razmaha vesoljskih raziskav v vesolje poletelo več živih bitij. Minske mušice, nekaj miši, psa in opica. Vendar nobeno ni doseglo orbite, tirnice okrog Zemlje pod vplivom gravitacije. Pred nekaj več kot 60 leti pa je Sovjetski zvezi uspelo z vesoljskim plovilom Sputnik 2 v orbito poslati prvo žival. To je bila predstavnica zveri, potepuška psička Lajka. V orbiti je po nekaj urah na žalost poginila, saj sistem za vrnitev na Zemljo še ni bil razvit. Njena misija je razkrila podatke o vplivu vesolja na organizem.